pa v primeru, če pride do padca, ne glede na to, ali je to, da je padec iz invalidskega vozička, da je padec z hoduljo, ali da je padec da smo šli brez kakegakoli pripomočka. Kaj narediti, če je zraven pač neka oseba, ki je, kot nekaj spremljevalec, in pa kaj narediti, če se seveda tak pacient znajde sam pa pada, ne? Če smo kot oseba zraven, ne vem, kot asistenca, kot sorodnik, kot spremljevalec, kot karkoli drugega, prvo, kar je, odreagiramo umirjeno, ne? Nikoli ne naredimo panike, ne, ampak najprej odreagiramo mirno in pa najprej ocenimo situacijo. Se pravi, kje smo, kaj lahko naredimo, ali lahko sploh gremo tisto osebo, ki je padla, dvigovati gor, ali smo fizično dovolj sposobni, da jo dvignemo, oziroma kako jo dvignemo, kako ji pomagamo, da se dvignemo, ali je potrebno, da si poiščemo še kakšno pomoč, pa koga pokličemo, pa reči, da pridi malo mi pomagati, primi tu nekaj primi ali karkoli. Vsekakor pa najprej ocenimo, ali smo sposobni to narediti. In če nismo sami sposobni, da nekoga dvignemo, da tako rečem, da nekomu pomagamo do dvigovanja, se ga ne lotimo dvigovati. Če, ne vem, neka oseba, ki je nepokretna, ki si čisto nič ne pomaga, ne bomo ga šli vlačiti sami, ne vem, za roke, za noge, ne vem, kje vse, zato da bi ga spravili v položaj, sedeči položaj ali na voziček, na pusto ali kamorkoli, pa bomo še same izpostavljali nevarnosti na nek način, ker se bomo ali mi še zraven padli, ali bo nas vsekalo v družbo, pa bo potem dva poškodovana. Raje potem pustimo človeka ležati, če je padel na tleh, ker se na tleh je najbolj varen, da tako rečemo, pa da ga dvigujemo, pa se nam spodrsne, pa še enkrat pade. Tako da definitivno najprej ocenimo situacijo, kako, ali se lahko tega lotimo, ali pokličemo nekoga, ki nam pride pomagati, in pa kako se tega lotiti. Zdaj pa kako lotiti. Res je, da obstajajo neke smernice, neke šolske smernice, kako spraviti, oziroma kako se dvigniti iz tal. Pravilno samo tisto, kaj po šolsko, naj bi bilo, tako so nas učili, tisto pravilno. Se pravi, vse, kar nekdo naredi drugače, je pol nepravilno. Ne, ni nepravilno, ne moramo reči, da je nepravilno, ampak problem je v tem, da pač nekdo, ki ima nekakšen handicap, se mogoče na nek način lažje zbrzira za neko stvarjo, da se lahko dvigne. Če se oseba lahko sama dvigne, ji dajmo čas. To prvo. Če nekdo pade, pa reče, čakaj malo, pusti me, se bom sam, mu pač povejmo, da smo tukaj zato, da se lahko na nas zanese, da nas lahko prosi za pomoč, ampak če se želi sam, ker ima izdelano tehniko, kako to naredi, ne vlačimo ga mi z neke svoje strani, pa nadaljamo, ne tak naredi, ker tak ti bo lažje šlo. On ima izdelan svoj način dvigovanja in lahko ga ima tudi vsak invalid narejenega za sebe, ker se ga tako naučil. In ni pomembno tukaj, ali je to prav ali je narobe. Niti najmanj ne. Pomembno je, da se on iz nekega svojega položaja dvigne na neki svoj način gor. Zato ne rabimo mi vplivati na njega, ne tak sedaj. Ne veš, kaj tako je pa pravilno. Ne, pustimo. Če se zna dvigniti gor, se dvigne gor. Zdaj najlažji način dvigovanja je, če smo na hrbtu, tako da se pač z obema nogama obrnemo na bočni položaj, katerikoli, se potem z roko odrinemo do sedečega položaja. Če je možno, potem od tukaj, da pridemo v štirinožni položaj. Tu pa je zdaj vprašanje, glede na to, da nimamo nič kaj okoli, mi se lahko dvignemo tukaj, lahko tukaj vstanemo. Neka invalidna oseba pa od tukaj naprej, če nima nekaj, ali je to stol, ali je to stena, ali je to miza, ali je to neka oseba, ki je dovolj močna, ki ga pridrži, pa se na njo nasloni, dejansko od tukaj ne nima nekaj poti naprej. Ne bomo ga od tukaj iz hrbta, ne vem, prijeli za roke, pa dvigovali direktno moj. Niti podrazno, ker bo njegova hrbtenica šla, pa naša pa vse skupaj. Zdaj, kako dvigniti, lahko v tej situaciji najprej ocenimo, kaj je v bližini. Če ni nobenega pripomočka, nobenega pomagala, si lahko čisto v tem primeru
pomagamo, da si prinesemo lahko zraven stol. Da se lahko prime, da se lahko iz tega, ko je naslonjen na stol, spet pazimo, da ga ne nastavimo tako, kot sem ga jaz nastavila, da je dejansko tak je. Pazimo, da ni to stol, ki bo, če se bo pacient prijel, da bo stol zdrsel 3 metre naprej. Na te vse stvari ocenimo prej, prednji bomo nastavili stol, ampak stol nam je lahko eno pomagalo, kjer lahko dejansko se nekdo ali prime, pa se potem ali dvigne mogoče gor, ali lahko naredi izkorak toliko boljše, da se lahko dvigne, da se lahko mogoče na stol sede. Lahko je to miza, za katero se prime. Lahko je to tudi druga oseba, za katero se prime, če je tista oseba toliko močnejša.